Pozdravljeni, spremljate oddajo Jazz z Nino. In v njej tokrat gostimo pianista, skladatelja, aranžerja, pedagoga, pa tudi performerja Saša Volmajerja. Uvodoma smo glasbo izpod njegovih prstov že poslušali in še ji bomo prisluhnili, zdaj pa je čas, da njega samega spoznamo nekoliko pobliže. Sašo, dobrodošel v našem studiu. Zdravo. Zdaj, tvoje ime samo po sebi nekako ne ponuja tesnih vzporednic s klasičnimi džezovskimi pianisti, ampak vendar bi ti ta naziv težko tudi kar tako odzeli. Tvoj spekter delovanja je zelo širok. Kakšen opis bi pripel samemu sebi? Pianist je v bistvu moj delovni naslov. Se mi zdi, da sem vse drugo kot pianist. Je pa nekako to podaljšek mojega življenja. Torej se žanrsko nekako ne omejuješ. Izobražen sem kot klasični pianist. Nekako me bolj vleče v neko eksperimentalno, klasično formo. Sicer me je oziroma me še vedno, ne v takšni meri kot nekoč, tudi jazz zanimal. Želel sem študirati to smer, s tem, da se je potem nekako pojavila priložnost, da sem lahko šel študirati klasično glasbo. In sem z veseljem zagrizel v to smer. Študiral si torej na Akademiji za glasbo v Ljubljani, ampak se mi zdi že zelo zgodaj izstopil iz teh nekih klasičnih okvirjev. V mislih imam predvsem teater, gib, besedo. S teatrom sem se prvič srečal v takšni obliki, kjer delujem sedaj v Parizu, kjer sem na povabilo mojega dolgoletnega prijatelja Izidora Leitingerja sprejel povabilo, da se udeležim ene 6 ali 7 tedenske delavnice za glas, gib in koreografijo. Takratna pianistka je zbolela in sem prišel kot zamenjava. In potem sem se navdušil nad to smerjo in tem delom z ljudmi, z glasom. Na splošno nekako me je potegnilo v tisto smer. Kaj je tisto, kar te je najbolj prevzelo? Izraz človeškega glasu. Kot neka naravnost? Kot naravnost, pristnost, možnost izraza na odru, brez pretiranega igranja, ampak dejansko da pride iz tebe. Francija je tudi sicer nekako prelomna v tvoji karieri, navsezadnje si tam preživel skoraj 8 let oziroma tam nekje. Tu nekje, ja. V Franciji sem se naučil veliko, veliko novih stvari. Pridobil sem veliko novih priložnosti. Čeprav ravno zadnjič sem razmišljal o tem, da so vsa sodelovanja, oziroma da tu, kjer sem trenutno, da so nastala iz nekih zamenjav. Torej, vedno sem pristopil k projektu kot zamenjava nekoga, kjer se je bilo potrebno še veliko več potruditi. In tudi sedaj, ko delam svoje projekte, se držim tega pravila, da vložim v vsako delo več, kot bi dejansko lahko.
Ne želim se namreč poleniti. So te zamenjave potem ostale stalnica ali je šlo vedno zgolj in le za zamenjavo? Neko obdobje so bile zamenjave stalnica. V Franciji pa si sočasno bil prisoten tudi v Italiji in Nemčiji. So bila ta leta izobraževanj, poučevanj, potovanj, nastopanj, ustvarjanj. Lahko malce podrobneje opišeš, kako je izgledalo tvoje življenje v tem obdobju. Sliši se k namreč kar naporno, čeprav tudi lepo. Ja. Večina teh sodelovanj je nastala iz recimo Pen Theater v Parizu, teater, ki ima nekako osnovo na jugu Francije, v Reuchart Theater Centru. Tam smo nekako na kupu vsi pedagogi, ustvarjalci iz celega sveta. In od tam so me določeni pedagogi slišali, prepoznali. Najbolj ja, šlo je v smer v Italijo, v Arezzo, kjer sem bil tudi zamenjava za enega glasbenega pedagoga na Akademiji dell'Arte. In sicer povabil me takratni umetniški vodja te univerze, Kevin Crawford, s katerim smo potem ohranjala stik in razvijala program za ta študij. Potem me je na eni izmed teh delavnic na jugu Francije me je slišala oziroma videla moje delo Suzanne Vines, kjer sem, kar je pol sledilo k sodelovanju z njenim ateljejem v Nemčiji, Düsseldorfu, Atelier performative künste. Potem se tudi udeleženci teh delavnic so me povabili k sodelovanju, k soustvarjanju njihovih predstav. Tako me je pot vodila v Brazilijo, kjer sva skupaj z Lindo Weiss kot dva pedagoga, mentorja, bila povabljena na te delavnice, kjer smo delali večinoma z pevci iz São Paula. Ja, in še polno manjših projektov. Ampak to bi recimo izpostavil, ti so glavni. Si nekako v tem času izgubil kompas, kje je tvoj dom? Ja, mislim, cel časno iščeš ta prostor pod milim nebom. Čeprav doma sem se vedno počutim tu pri nas v Sloveniji. Zanimajo me pa druge kulture, druga mesta, druge države. Torej tudi zdaj še veliko potuješ? Zdaj trenutno ne. Vozim se po Sloveniji gor in dol z avtom. Nazadnje sem bil v Nemčiji, par mesecev nazaj. Odpravljam se v Francijo v marcu ali aprilu. Ostalo mi je še nekaj malega. Bom še malo počakal, da se zaključi ta situacija s tem virusom. V Slovenijo si se vrnil leta 2019, če se ne motim. Po toliko
letih, kaj je bilo tisto odločilno za ta korak? En izmed glavnih razlogov je bil ta, da sem se odločil, da bom snemal solo ploščo Kind of Laibach, ki mi je nekako tudi zaradi finančnih ovir v tujini, namreč najem studija za vajo, za snemanje je zelo drag. Vendar sem z prihodom v Slovenijo sem spoznal sem spoznal še druge prostore, druga studija. In sem dejansko ta program sem zaključil tu v Sloveniji. Torej bil dejansko projekt tisti glavni razlog za vrnitev? Ja, na koncu se je izkazalo, da je to to. Nisem pa vedel, da bom po tem projektu ostal. Torej tudi zdaj še vedno nekako razmišljaš, da si tu začasno, ali si vendar nekako se odločil, da bo Slovenija jedro, če tako rečem? Odprt sem za kakršnokoli novo selitev. Zamenjavo, ja. Če se mi zopet ponudi kakšna priložnost, bom jo verjetno zagrabil. Ampak v tem času, že prej si bil sicer prisoten tudi na slovenskih odrih, čeprav morda vendarle malce v ozadju, ampak v tem času, odkar si se vrnil, si v Sloveniji izvedel več projektov in nekako se mi zdi, da je ta situacija od tebe zahtevala, da poiščeš prostor zase in menim tudi, da si to zelo uspešno naredil. Ja, po tem projektu Kind of Laibach so se mi nekako odprle poti do nastopa na jazz festivalu Ljubljana. Cankarjev dom, Lajerjeva hiša, ZRC SAZU. Je šlo kar hitro, no, nisem pričakoval, da se bo to kljub tem časom, da se bo to tako hitro odvijalo. Ja. Trenutno imaš verjetno tudi kakšen nov projekt v teku? Pripravljam velik projekt, ki se bo zgodil marca, aprila, drugo leto. O projektu podrobneje še težko govorim, ker je še v povojih. Zbiram sodelavce, zbiram razne informacije, podporo, da ga bi lahko izpeljal v takšni meri, kot sem si ga zadal. Boš pa verjetno ena izmed prvih, ko bo izvedela, kaj se bo zgodilo oziroma kaj bom delal. Super. Ko bo tako daleč. In da ne boš zamenjava, ampak kar glavni akter. Ja. Zelo zanimivo. Predlagam, da se malce posvetiva še glasbi in se potem vrneva ter razvijeva še kakšno temo. Prav. Thank you.
Oddaja Jazz Nino je na sporedu vsak četrti ponedeljek in tokrat je v moji družbi pianist Sašo Volmajer. Kot sva omenila pred tem glasbenim vložkom, je vsak glasbenik, verjetno se ne bom napačno izrazila, če rečem, kar dolžan poiskati prostor in pa tudi občinstvo zase, oziroma za svojo glasbo. Po povratku iz tujine pa je to najbrž še težje. Si se kdaj soočal z vprašanjem smiselnosti tega početja o glasbi, sploh v tej situaciji, ko vemo, da so morda prioritetne neke druge zadeve, ne pa umetnost sama? Tega vprašanja v bistvu nisem imel. Nekako se ne, v vsakem primeru se ne pojavljam veliko na koncertnih odrih. Sama priprava na nek koncert mi traja mogoče preveliko časa in nekako poskušam izbirati te priložnosti in koncerte. Se je pa v tem času zgodilo kljub vsemu veliko. Po drugi strani pa smo tudi, lahko rečem tudi v imenu ostalih glasbenikov, se je pojavilo veliko smo namreč dobili materiala, video, audio, ki nam bo, ko bo tega konec, vseeno služil kot nekakšen promocijski material za pridobitev novih koncertov na festivalih in različnih dvoranah. Zame je ta čas malo drugače bilo kot smo pač vajeni. Je pa res, da vseeno pogrešam to Interakcijo najbrž. interakcijo, ja. Omenil si dolgo pripravo na koncerte. Vem, da, ker te poznam, da sam sebi postavljaš zelo visoke standarde. Koliko časa dnevno nameniš klavirju? Govorim zgolj o vaji, ne le o komponiranju in drugih zadevah. Ja, v povprečju, zdaj tudi zaradi službe, igram klavir po 6 ur na dan. Če ne bi imel te službe korepetitorstva, bi verjetno bilo tega veliko manj. Sam se namreč Motiviraš, se zmotiviram. kar je v nasprotju s tistimi visokimi standardi. Visoki standardi so povezani z tem, če je na vidiku kakšen koncert, ne vem, čez 2, 3 mesece, se potem lažje zmotiviram, da imam nek cilj. Če tega cilja ni, pa poskusim nekako vaditi v glavi, poslušati zvoke okrog sebe. Se mi zdi, da sem cel čas v stiku z glasbo oziroma glasbeno razmišljam. Kaj pa poslušaš? V tem trenutku? Na splošno. Rekla bi namreč, da bolj malo poslušaš glasbe. Ja, Bolj študijsko, ne pa kot poslušanje. bolj se študijsko lotevam glasbe. Razumem oziroma dojemam jo kot nek material za svojo nadgradnjo. Tako se recimo v teh raznih skladbah, koncertih, ki jih izvajam na delovnem mestu, poskušam razumeti formo teh skladb. Je pa res, da zadnje čase poslušam veliko, veliko klasike. Prej si že omenil album in projekt Kind of Blaibach. Gre za solistični performance v, mislim, da 40 minutah. S tem si se
postavil ob bok številnim pianistom, ki izvajajo solistično glasbo na klavirju, bi rekel, da je to ena najbolj intimnih oblik, vsaj kar se glasbe tiče, oziroma na splošno izražanja umetniškega. Intimnih oblik katerih? Solistični, klavirska glasba. Je kar intimno, ja. Naenkrat si sam na odru, težko se skriješ. Mi je pa po drugi strani zelo všeč, ker si sam svoj mojster. In se pred določenimi izzivi se moraš soočiti sam z njimi. Nimaš nikogar drugega, ki bi ti stal ob strani. To dojemam kot neka samo analiza. Ampak verjetno je tudi ena najtežjih glasbenih oblik prav zaradi te samoanalize. Verjetno, ja. Čeprav se nisem nikoli o tem tako spraševal. Veliko pianistov mi je namreč reklo, da si ne želi solističnega nastopanja. Se mi zdi, da je v tem neka praresnica mogoče, ki ni čisto za vsakogar. Ja, praresnica. Meni je mogoče všeč ravno zaradi tega, ker si mogoče nekje v sebi tega, kljub vsemu, ne bom rekel, ne želim, ampak ker mi predstavlja izziv. In vse stvari, ki mi predstavljajo izziv, se vseh stvareh se lotim za to vnemo. Verjetno ti je bil izziv tudi sodelovanje s skupino Laibach. Tudi. Takoj po akademiji, klasično izobražen pianist, nisem nikoli vedel, da bom v tistem trenutku pač končal v tem glasbenem žanru, za katerega se je izkazalo, da mi je na koncu dal veliko več, kot sem si mogoče na začetku mislil in name vplival zelo močno. Mislim, zaradi tega sem se tudi potem lotil tega izdelka, ker sem se enostavno našel v tem žanru. Član si bil kar nekaj let, zdaj pa sodelujete oziroma si njihov studijski glasbenik in pa aranžer. V kolikšni meri se je torej vaše sodelovanje spremenilo in kako recimo ostali člani gledajo na ta tvoj projekt? Z veliko podporo je bil ta projekt sprejet. Verjetno tudi zaradi tega so mi bile omogočene te priložnosti. Ja, moja vloga se v tem času ni spremenila, razen tega, da smo bili manj v stiku za časa mojega bivanja v tujini. Še vedno rad kaj poeksperimentiram s kakšnimi klavirji ali z aranžmaji. Konkretno pri tem projektu pa gre za to, da si vzel motive iz njihovih skladb in jih združil z avtorsko glasbo ter sestavil, kako bi temu rekli, 40-minutni solistično-klavirski performans. Ja, tako je. Kako dolgo je trajal ta postopek in na kakšen način si sploh izbiral te motive?
Te motive sem, v bistvu nisem bil čisto sam pri tem projektu, pomagal mi je producent in skladatelj Luka Jamnik, s katerim sva šla čez te skladbe in poskusila poiskati nekako klavirski zvok oziroma zgodbo skozi klavir. Največji izziv mi je seveda predstavljal ta fizični del tega projekta. Zdaj še zdaj ne vem, zakaj sem šel v takšno skrajnost, da se dejansko se fizično izčrpam. Verjetno sem pa to v tistem obdobju to potreboval. Razmišljal sem namreč, če bi igral ta program na tedenski bazi, bi bilo verjetno malo težje izvedljivo. Sem pa želel odigrati v enem kosu. Skratka, povezati te skladbe z svojimi kompozicijami, ki so v bistvu prehodi, oziroma kompozicije, če lahko temu tako rečem, v bistvu so prehodi v naslednjo skladbo. Zdaj, na prvi posluh, solistična klavirska glasba in industrijska glasba, s kakšnimi izzivi si se soočal in ne zdi se, da bi to ti dve glasbi imeli kaj skupnega. Ja, kladivo. Kladivce. Klavir dojemam kot nek stroj, ki akustični stroj, ki udarja po tistih strunah. Dobro, temu ni popolnoma tako. Še vedno je tu izraz, interpretacija, fraziranje, vendar v osnovi gre tu za stik kladiva z strunom. Mogoče je tu ta povezava z industrijsko formo. Nekaj sem zasledila, da te je pravzaprav ta industrijska glasba skupaj s celotnim sodelovanjem z Laibachi nekako zaznamovala in te tudi oblikovala, ne le umetniško, ampak tudi kar se tiče pogleda na svet, življenje in podobno. Tudi. To je bil že prvi stik, ali kdaj si začutil, da te to spreminja? Začutil sem to v trenutku, ko sem dobil recimo v določenih kompozicijah, v skladbah, ki smo jih izvajali, je bilo namreč prostora za klavirski solo, kjer sem začel odkrivati svoj zvok v tej celoti, kjer sem dobil priložnost, da se izrazim, da v tej formi izrazim svoj pogled oziroma svoj to, kar slišim za tisti trenutek sola, ki sem ga imel. Ti to ponujajo tudi drugi projekti. Vemo, posnel si album z Niko Vistorobski, sodeloval s bratkom Bibičem, duom Silence, pa še bi lahko naštevali. Iščeš v vsakem projektu nekaj novega, ker gre v tem primeru, vsaj pri naštetih imenih, za zelo raznolike projekte, ali vendar obstaja nek skupni imenovalec, poleg kladivca?
drznost. Ja, mogoče to. Iščem ta prostor, kjer lahko izrazim svojo drznost, pa naj bo to nekaj zelo subtilnega ali pa nekaj zelo izven mojih okvirjev, ki jih tudi imam, priznam. Verjetno je to spet povezano z visokimi standardi. Občutek imam, da ti udobje preveč ne leži. Ja, mogoče je to ta naša lastnost. Udobje zame pomeni ugodje. In ugodje vodi v lenobo. Vsaj pri meni je tako. In se moram cel čas opominjati, da ostanem aktiven in da se ne polenim preveč. No, ampak mislim, da ni skrbi. Tudi projekt Niče je za tabo, mogoče še nekaj besed o tem? Ja, to je bil pa zelo zanimiv projekt, ki sem se ga lotil na pobudo bratka Bibiča. Ustvaril je namreč, oziroma povabil me je k ciklu, ki ga je predstavil. Naslov cikla je Preprosti komadi za zapletene čase. In ta Niče projekt je bil eden izmed teh koncertov. Lotil sem se Ničejeve himne Prijateljstvo, iz katere sem vzel par tem, par odlomkov in sem jih potem po svoje zapakiral v koncert, ki se je odvil v atriju ZRC Sazuja. Je pa ta projekt dejansko nastal že v samem ustvarjanju te plošče Kind of Laibach sem imel namreč med pauzami čas, da sem se malo sprostil in da sem igral druge stvari, ki so se potem pojavile v tem Niče projektu. V bistvu je nekakšen podaljšek oziroma sam to dojemam kot podaljšek oziroma stranski projekt te prve plošče. Kind of Laibach. Ja. Kaj ti trenutno predstavlja največji izziv? Ali kaj ti sploh še predstavlja izziv? V tem trenutku se veliko posvečam tehniki. Največji izziv mi predstavljajo skladbe za saksofone. Saj, ko repetiram saksofone na srednji stopnji, in te skladbe so kar izziv, mislim, ritmično, harmonsko, se kar moram krvaditi. Torej, nisi v coni udobja in ugodja? Nisem. Jaz verjamem, da bo izzivov še zelo veliko in želim ti še naprej veliko zamenjav in menjav, ki postanejo stalnica. Hvala za obisk v studiju in ta pogovor. Hvala za povabilo. Hvala pa tudi vam, drage gledalke in dragi gledalci. Še ena izdaja oddaje Jazz Nino je bila to, v kateri smo gostili priznanega pianista, aranžerja, skladatelja, pedagoga in performerja Saša Volmajerja. Znova se vidimo čez 4 tedne, do takrat pa
prijetno preživite čas.